v Brežiški grad, k dvema ustanovama, k več ustanovam, v prvi vrsti pa seveda k Društvu za oživitev mesta Brežice, ki je glavni organizator tega dogodka, seveda pa brez vseh soorganizatorjev, brez vseh tistih, ki pa so zaslužni, da lahko tako ponosno predstavljamo tole knjigo danes in da jo dodajemo vsem tem štirim, ki so že za nami, pa seveda so vsi tisti, ki nekako so se zavedali, da je pomembno, da podprejo to izdajo, da podprejo to dejavnost našega društva, da jo oplemenitijo s svojim delom in seveda tudi s svojimi možnostmi finančnimi in drugimi, ki niso vedno samo finančne. Zato res najprej pozdravljam naše goste in sicer na moji levi sem da že omenila dr. Jože Škofljanec, urednik Brežiških študij, tudi tisti, ki je resnično zaslužen, da to sploh izdajamo. Seveda bo rekel, da tudi brez ostalih nas ne bi šlo, je res, ampak najbolj pa zagotovo je on, tisti, ki želi tem svojim Brežicam, s kateri se je vselil v Belo Ljubljano, ne, pustiti vse eno neke sledi, ne spusti se, noče biti samo Ljubljančan in mi smo zelo hvaležni, da je temu tako. Potem smo zelo počašeni, da je z nami spet malo več kot eno leto, ne, leto pa pol, pa še malo več, profesor dr. Dušan Neček, ki je tudi v bistvu osrednji avtor zgodovinske študije, ne osrednji, edini avtor, ampak seveda potem pri nekih zadevah so še pomagali tudi drugi, zato sem lahko uporabila to besedo. Dobrodošli, vam pa lahko zaploskamo. Prosim. In pa Lipica Ina Cecič, ki je tudi izjemno, izjemno pomembna. Ta njen vidik, pač ona dela na Agenciji Republike Slovenije za okolje, je zelo znana seizmologinja, je tista seizmologinja, ki je tudi podprla to idejo, da ta brežiški potres dobi tudi to monografijo. Seveda pa se je to začelo že preteklo leto oziroma predpreteklo leto, ko smo pa spet malo zaslužni pa v tej muzejski ustanovi, se pravi, zdaj bom skočila malo iz istovetnosti društva v muzejsko istovetnost, ko smo pa tudi čutili, da je prav, da obeležimo stoto obletnico tega potresa, ki je zaznamoval naše mesto, ki ga še danes lahko na nek način čutimo na določenih delih in da je tudi prav, da v bistvu na različne načine ta dogodek osvetljivo, ne samo zaradi preteklosti, ampak seveda tudi zaradi našega zavedanja v sodobnosti in kot radi rečemo tudi za to, kar bomo počeli v prihodnosti. Tako da jaz sem res hvaležna, da danes predstavljamo to knjigo. Ta knjiga je že malo prejšla, ampak smo si jo želeli v oktobru predstaviti v času, ko naša občina praznuje. Zato smo veseli tudi, da nam je župan občine Brežice, gospa Katja Čanžar. Tudi občina je podprla to izdajo, brez nje bi težko to izdali. In seveda, predvsem pa težko brez vseh vas, ki podpirate naše delo, ki to udeležbo kažete, da je pomembno, kar počnemo, da vam ni vse eno in da moramo delati še naprej. Ne. To je zdaj številka 5. Pa idej pa imamo še polno, ampak pustimo se. Zdaj smo pri številki 5 in jaz bom zapustila to moje prizorišče in prepustila besedo trem res najbolj zaslužnim. Vse to pa bom naprej vodil dr. Jože Škofljanec. Hvala. Lep pozdrav in sala. Hvala vsem, ki ste prišli. Za začetek moram povedati, da uredniški odbor Brežiških študij za razliko od prejšnjih številk, vsaj za nastanek ali pa temelj, na katerem stoji ta knjiga, ni zaslužen. Zahvaliti se moramo tistim, ki so bili pred nami, muzeju v Brežiškem in pa Genergiji, ki so ob stoletnici potresa financirali študije, ki ste jih pripravila avtorja te knjige, glavna avtorja in muzeju, ki je pripravil simpozij, ki je bil ob stoletnici in pred letom in pol, približno dobrih, ne, ko smo v tem istem prostoru na sam dan stote obletnice poslušali predavanja, smo na koncu Alenka in jaz pristopila kolegoma je vprašala, ali bi bila pripravljena izdati študijo v knjižni obliki in to v Brežicah. In rekla se, ja, seveda. In
Tako smo prišli do Beneški študij številka 5, bistveno hitrej, kot smo si upali, da bomo pa kljub vsemu z neke zamude, kot je sicer običajno pri nas. Ta knjiga pa je, kljub temu, da je malo okrogla, tudi najdebelejša med vsemi v naši zbirki, ima spet nekaj novih stvari, tako kot je običajno, z vsako našo številko. Tokrat smo prestopili mejo družboslovja in humanistike, razširili smo se na področje naravoslovja s poučevanjem potresov. To je prva stvar. In druga, ki je, razširili smo tudi obseg, ki ga namenjamo objavi virov, ki naj služijo tudi tistim, ki se bodo s problemi, ki smo jim se posvetili v Brežiški študijah, ukvarjali še naprej. Se pravi, ne prezentiramo samo trenutnega stanja raziskav, pač pa ponujemo vedenje in znanje o fenomenih, o dogodkih, o življenju v Brežicah in z Brežicami in Brežičanov tudi drugim še naprej v proučevanje. To, kar res izstopa v teh študijah, je, kot sem omenil, objava virov. Sami boste morda z veseljem polistali po seznamu škode, prepoznali, kakšne starejše so krajane ali njihove prednike, morda našli celo svoje sorodnike od njih. Ampak iz teh virov, iz slikovnega gradiva, ki je tudi bogato zastopano v sami knjigi, sta avtorja, profesor Nečak in magistra Cecičeva, pripravila študije, pokazala, kaj je možno iz njih potegniti. In ne bom delal predolgega uvoda, ne bom preveč razpravljal o vsebini, pač bom prepustil besedo njima dvema, da vsak iz svojega zornega kota povesta, kaj je v brežiškem potresu možno, glede na to, kar nam je ostalo v njem, razbrati, ugotoviti, kakšne so vaše zaključke. Prosim, da se neče. Hvala lepa, spoštovana gospa direktorica, spoštovana gospa podžupanja. Najprej hvala lepa, da ste nas povabili. Mislim, da je to edino in pravo mesto za prezentacijo take in te knjige, ki je danes tu pred nami. Če se nekoliko poetično za začetek izrazim, lahko rečem, da je to knjiga, ki si jo želi vsak zgodovitelj. Lahko bi rekli sanska knjiga za zgodovitelj. Vsebuje študije, vsebuje transkripcije originalnih virov, vsebuje prevod teh virov in vsebuje velikansko število, v danih okoličinah seveda, velikansko število fotografij oziroma fotografskega slikovnega materiala. Jaz vsebini zavestno danes ne bom preveč govoril, enostavno zaradi tega, ker pričakujem in upam, da boste knjigo vzeli v roke in da boste prebrali ali pa vsaj prelistali to, kar smo napisali. Verjemite mi, ne zato, ker sem Mila to napisala, ampak mislim, da je to res vredno branja zaradi vsebine, ne zaradi naj. Največjih, lahko rečemo, problemov, če z velikimi besedami označimo, je bil, lahko rečemo, tehnično-strokovne narave. Transkripcija, moja kolegica Vanja sedi tamle, je opravila enormno delo. To ni, če se malo neakademsko izrazim, ljubic. To je težko in minuciozno delo. Drugo delo so, velikansko delo so opravili naši prevajalci, začenši z mojo širjo Mirko, ki je temeljno gradivo prevedla, in potem perfekcionistično prevajanje, ki je bilo dano in storjeno strani našega kolega, mojega kolega in prijatelja Nika Kudelje, našega lektorja na objevu za zgodovino. Samo kot primer, morda, da ne bom preveč uhoparen, vam povem, kakšni problemi so nastali na ta način.
Recimo, v enem dokumentu, ko okrajno glavarstvo Brežice, takrat seveda Ran, prosi za gradbeni material, prosi tudi za 50 metrov ajzene šlisen. In v moje nemščini, v moje nemškem svetu je to ključavnica, recimo, če sem malo previsoko izrazem, rečem ključi ali kaj podobnega. Konsultiram, ampak 50 metrov ključavnic najbrž ne gre, ne? In potem smo konsultirali najprej seveda naše slovarje, od Wolfa tam iz sredine 19. stoletja, pa Pleteršnika, pa vse tja do najnovejših digitalnih slovarjev. Nikjer. Posod je bilo šlisen, ključavnica ali zaklepanje, nekaj, ker se zaklene. No, končno so s kolego Hudeljo prišla vendar ne do zaključka, da to ne more biti to, ampak da je to železen profil, ki so ga uporabljali za objem razmajanih hiš, zato da so jih utrdili, zato je tudi 50 metrov, ne pa 50 komadov. To je samo en tak primerček, kako je bilo prevajanje težko. Da ne govorim o stari pisavi, vsi dobro vemo, zlasti naši arhivari, da je rokopisna staronemška pisava v 19. stoletju in prelomu 19. stoletja dosti težje berljiva, kot je recimo starejša in tako naprej. Skratka, problemi so bili kar veliki. In moram reči, da se je zlasti kolega Škofljanec tudi do konca ukvarjal tudi s takimi problemi, da je detaljirano povedal, to je to, to je to, od imen, priimkov in tako naprej. Dalje. Druga velika posebnost, ali pa, ne bom rekel nenavadnost, ampak vsaka primera nekaj, kar je drugače od siceršnjih historičnih edicij, je, da je to ena od redkih knjig, govorim iz vidika historiografije, ki je napisana interdisciplinarno. Ta interdisciplinarnost, če se je kje pokazala kot zelo, je pokazala tu, prav pri tej knjigi. Naravoslovje in humanistika, zgodovinopisje in sociologija. Skratka, nekaj, kar na prvi pogled ne gre skupaj, pa vendar je še kako šlo skupaj in se še kako dopolnjuje. Moj namen je bil, glede na to, da ta knjiga vsebuje tekst, moj tekst, ki je čisti nov v proučevanju tega podreca, kateri doslej v zgodovinopisju o tem ni dogovora, ljubljanski, kot da se prej govorila s kolegico Cezič, je iz več vidikov bil obravnavan, celo z medicinskega, ne, kar je njena, ampak za brežiški potres leta 17 je pa komaj kdo vedel, vključno z mano, ki nisem vedel nič. Seveda, rekel sem, če bom kaj napisal, bom napisal na osnovi primarnih zgodovinskih virov. In to sem tudi storil. Vlodil sem se, to, kar sem povedal že na predstavljanju pred letom in pol, lotil sem se iskanje zgodovinskih virov in teh zgodovinskih virov kot začarano v Sloveniji ni. Razen v arhivu Slovenije, kjer je gradivo, ki je tu objavljeno in dostopno najširši javnosti. Zlato jamo arhivsko sem našel v avstrijskem Štajerskem deželnem arhivu, kjer sem lahko rekonstruiral zgodovinsko dogajanje, ki bo jaz tako enostavno upravljeno in zatočeno pravi zgodba. To je zgodba o brežiškem potresu. Lahko bi rekli, da je to vojaško-politična zgodovina, lahko bi rekli, da je to zgodovina vsakdanjega življenja, lahko bi rekli, da je to socialna zgodovina. Skratka, gre za opis, oris, koliko je bilo dano mi na podlagi arhivskega operativa, dogajanja v tistih prelomnih dneh v ob koncu januarja, začetku februarja leta 1917, sredi ali ob koncu prve svetovne vojne, gre za oris ali opis trpljenja ljudi, vaših bivših someščanov,
in okoličanov. Skratka, gre za opis in oris problemov, ki so povezani bodi si z finančnimi sredstvami za sanacijo, bodi si sanacijo samo, bodi si z oskrbo. Skratka, gre za zgodbo o tem potresu. Še nekaj treba, se mi zdi, posebej povedati. Pomoč je prihajala. Oblasti, lokalne, deželne, državne, monarhija, dinastija, so reagirale na ta dogodek. So imele, saj tako kažejo, imeli občutek za trpljenje ljudi, ki jih je prizadel potres, vendar so bili problemi preveliki, zlasti v času vojne, da bi jih lahko koliko toliko uspešno oziroma hitro zlasti reševali. Zato je sanacija trajala tudi še v čas po prvi svetovni vojni, torej tudi v čas druge države, države SHS oziroma kraljevine SHS, kjer so se še zadnje ostanki poškodovanih stavb sanirali. Ta pomoč ni prihajala kar sama od sebe. Ta pomoč je bila organizirana. Organizirali so jo, tako lokalne oblasti oziroma oblasti nasploh, kot tudi cerkvene oblasti, židovska skupnost, torej judovska skupnost in k temu se je pritaknil tudi konček, jaz temu pravim, nacionalizma. Brežice, kot dobro veste, so bile v tistem času pretežno nemško mesto. Torej, prebivalstvo je bilo pretežno nemškega porekla. Vendar samo mesto, okolica je bila pa popolnoma slovenska in okraj Brežice je bil v veliki, veliki večini slovenska. Ampak deželne oblasti, tako Štajerske, kot tudi dinastija, pa tudi druge dežele, ki so pomagale zgraditi oziroma pridobiti sredstva in sanirati situacijo, so zbirali to tudi pod naslovom pomagajmo nemškemu mestu, zelo pomagamo našem najjužnejšem nemškem mestu. In na ta način so dobivali prebivalci tudi določene vsote oziroma finančna sredstva. No, naj ob koncu vendarle rečem še nekaj, ker se mi zdi posebno vredno omenjeno. Za tiste, ki jih zanima mogoče nekoliko bolj vojaška zgodovina. Brez pomoči vojske bi bila sanacija, bi bila pomoč praktično nemogoča. Ne samo tista pomoč, ki jo je nudil, prva pomoč, ki jo je nudil nadomestni bataljon 87. peškolka, ki je bil stacioniran tu. Ne samo ta pomoč, tudi pomoč vseh drugih vojaških institucij je bila nujna za uspešno sanacijo. Seveda pa tudi drugače ni moglo biti, saj, kot rečeno, je bila država v vojni in vse strukture so delovale na vojaški način. Primarnega arhivskega gradiva, mislim, da pogledal jaz, je en ogromen kompendij gradiva, ki mu rečemo časopisno gradivo. In to časopisno gradivo je z veliko natančnostjo, včasih celo preveč natančno, obdelala kolegica Cekič. Praktično ni stavka v takratni časopisi, ki so takrat izhajali, ne da bi bila omenjena v naši, ne bi bila omenjena v naši knjigi. Otod tudi nekatere razlike ali pa nedoslednosti, če hočete, v knjigi, mogoče bo kdo to zaznal, denimo eno od vprašanj, ki se vedno znova pojavlja pri takih stvareh, koliko je bilo pa ranjenih, koliko je bilo pa mrtvih. Jaz sem jim rekel in kolegica Cvetič mi se napravil, ne, so bili mrtvi. Jaz pravim, jaz v mojih dokumentih nisem našel nobenega podatka o tem, da bi to mrtvi. Ona pa je našla, da sta bila dve ženske, ne?
mrtvi. Ena padla v Savo, ena pa v Gani, da se je pisala pa, pa doma. Skratka, tudi ne veš, koliko je bilo ranjeni, govori že celovniki, vojaki, ki ne bili mrtvi, ranjeni in tako naprej. Skratka, to je ostala enigma, mogoče bolj naslednici našega dela, bolj natančno kako to opredelili. Brez podpore danes že omenjene gel energije, tega ne bi mogli. To je ena od tistih stvari, ki je morda v znati naših, v zgodovinski znanosti ali komunistični znanosti, tudi nek nov in zelo razveseljivo dejstvo. Gen je finančno podprl najino raziskavo. Brez tega bi bilo to nemogoče. Hoditi po celi Sloveniji še nekako, ampak v tujino, zbirati gradivo, kopirati gradivo, prevažati se in te mora prej, brez tega to ne bi bilo mogoče. Naj se kot avtor, urednik je to že storil, ampak kot avtor bi se tudi jaz zahvalil na koncu znanstveni založbi Filozofske fakultete, ki je vzela knjigo tudi v svoje okrilje, Brežiškemu muzeju, društvu, občini Brežice, arhivu Slovenije, seveda, in pa seveda vsem mojim kolegicam in kolegom se je znotraj zapisane, tako da jih lahko preberete poimensko. Zlasti pa kolegici Cečič, ki je bila nekajčin inicijator in podpornik najnega skupnega dela. Hvala lepa. Prijatelj zgodovino. Pa se mi pa zgodilo, da sem zdaj že
več kot 20 let ukvarjam z zgodovinskimi procesi in se še sproti učim in sproti razširjam to znanje, ki je nekaj. Ko se ukvarjaš s zgodovinskimi potresi, je ta zadeva res interdisciplinarna. Zato, ker za en potres, ki se je zgodil že začetek 20. stoletja, pa nekdo, ki določen stvari v zgodovini ne ve, že ne more sam narediti. Kaj še le, če govorimo o potresih, ki so bili nekaj stolet nazaj ali pa še prej. Tako da brez dobrega sodelovanja s zgodovinarji, z arheologi, tudi z geologi, pa mi se z mnogi tega enostavno ne moremo narediti. No, pri tem potresu se je izkazalo, da smo potrebovali pomoč tudi drugih strok, o čem bom povedala nekoliko pozneje. Moja prva naloga je bila, ko sem se s profesorjem Nečakom zmenila, da se bo on lotil arhivov, da najdem čim več gradiva, ki že obstaja v tem potresu. In sem potem želela zbrati čim več podatkov, predvsem tisto, kar me je zanimalo, so bili podatke, ki mi rečemo makroseizmični, to pomeni podatki o učinkih potresa. Kaj je potres, kakšne učinke je imel na ljudi, na predmete, na zgradbe ali pa na rabo. V tem času so pa že obstajali seizmološki inštrumenti, tako da smo imeli na razpolago nekaj zapisov potresa seizmogramov. No, tukaj na sliki vam pa pokažem, to je pa seizmograf v Zagrebu, ki še vedno deluje. Sem tudi vesela, da je kolega iz Zagreba, dr. Solič, tukaj. V glavnem, ta inštrument, ki mu rečemo veliki vihar, je zapisal potres v Brežicah. To je bila obenem najbližja seizmološka postaja. Na spodnji sliki pa vidimo prvo seizmološko opazovalnico v Avstro-Ugrski monarhiji, ki jo je v Ljubljani leta 1897 postavil in vodil Albin Belar, ki je tudi tukaj na sliki. Torej, bili smo pripravljeni, da bomo našli nekaj zapisov potresa. Žal, takratni zapisi niso danes kaj pride uporabljeni. Kot vidite, tukaj je neka bleda sled potresa. Takrat so inštrumenti zapisovali, tako da je igla drsala po osajenem papirju in se žal iz tega zapisa ne moremo veliko pomagati. Nekaj že, veliko pa ne. Tako da je glavna stvar, ki jo v tem potresu moramo vedeti, je, kakšne učinke je. In ko sem jaz začela delati pogled do takrat znanih študij, sem ugotovila, da so takoj po potresu bile objavljene številne študije, ki so bile, napisali so jih takrat mogoče najbolj znani geologi in strokovnjaki. Vse razen te zadnje zajdove so bile napisane v nemščini, ta je pa celo v slovenščini. Poznejši avtori, ki so se lotevali tega potresa bolj obrobno, nihče od njih ni pa šel nazaj k originalnim podatkom, ampak so samo vzeli te že obstoječe študije in so njih naprej obdelovali in komentirali. Oziroma to je bilo tako do leta 2016, ko se je profesor Nečak prvič lotil tega, da je šel nazaj v originalne primarne podatke, kot jim rečemo, pogledati, kaj dejansko se je takrat zgodilo. On je raziskal odpovedovanje številne arhive in je najdel kar nekaj gradiva. Jaz sem bila tudi zadovoljna, zato ker je bilo poleg gradiva, ki je govorilo o organizaciji življenja in o različnih stvarih, je bilo kar nekaj stvari, ki je se nanašalo prav na samo škodo. Torej tisto, kar je zanimalo mene. Kakšni so bili učinki v posameznih naseljih. Moje delo je bilo, da najdem čim več drugih podatkov, ki so vsebovali opise učinkov potresa. In v tem času sem imela na razpolago vprašalnike, poročila o škode, ki smo jih že omenili, časopise in revije, različne fotografije, pisma, spomine in različno drugo gradivo. Kar se tiče časopisov, to je res bilo veliko delo. K sreči to delo danes opravimo iz pisarne, zato ker so večino časopisi že digitalizirani. Tako da sem jaz pregledala kakšnih 35 časopisov iz več digitalnih knjižnic in sem tam našla zelo veliko, več kot 300 člankov, ki so omenjali potres. Najbolj razburljiva najdba so vsekakor bile te fotografije iz revije, ki se imenovala Ilustrirani glasnik, ki so bile zdaj do naše raziskave popolnoma pozabljene in to so
Koliko jaz vem, edine ohranjene fotografije Škode v Krški vasi in tudi te dve fotografije iz Čatuža. Ta fotografija cerkve je pa bila znana in poznejši viri so uporabljali, ampak te pet slik in njihovi opisi je bilo za nas nekaj popolnoma novega. Tako, eno lepo presenečenje. Vprašalniki. Vprašalniki za Slovenijo žal za to obdobje ne vemo, kje so, mogoče je, da so zavedno zgubljeni. Ista stvar je tudi z vprašalniki za današnjo območje Avstrije. Sreči so vprašalniki za Hrvaško shranjeni v Zagrebu in jaz sem zelo hvaležna kolegu, ki mi je potem posredoval fotokopije številnih vprašalnikov za lokacije, kje so potres čutili in tudi za tiste, ki niso, ker za nas je to tudi pomembno, da vemo, dokod se je raširilo polje učinkov, dokam so se izračili. Vprašalnik je dejansko formular, ki ga izpolni nekdo, ki je potres doživel. Zastavljena so vprašanja in mi v nekoliko drugačni obliki še vedno na ta način danes izbiramo podatke. Najbolj razburljiva najdba je vsekakor bila najdba poročil o škodi, ki so jih pisale komisije, ki so jih poslale v poškodovano območje oblasti nekaj tednov po potresu. In ta dokument smo pa najdli v arhivu Republike Slovenije v Ljubljani, kar je nekoliko presenetljivo, glede na to, da se nanaša na območje takratne Štajerske, se pravi Brežice in okolico na tej obali Save. In bi po neki logiki dejansko ti dokumenti morali biti shranjeni drugje. Za nas je bilo zelo fajn, da so bili mogoče založeni. Torej, ti dokumenti so zame bili prava zlata jama podatkov. Tukaj je pa hišna številka, po naselji so vloženi, to je za Brežice, potem pa ime lastnika, kvadratura objekta, opis objekta, opis škode in ocena, koliko denarja bi bilo potrebno za popravilo. Takih na rok opisanih zveščkov je kar nekaj, ta leta za zakot recimo. In poleg Brežic in Brežiškega predmestja, ki je bilo opisano po sebi, je pa v teh opisih škode je pa so pa bila bolj podrobno omenjena še 22 naselij. Žal samo za Štajersko delo, čeprav so velike poškodbe bile tudi na kranjski strani, teh dokumentov za Kranjsko še nismo našli. Tako ne vem, če je zagrabil ali ne. Poleg tega smo uspeli najti kar nekaj pričevanj očividcev, nekaj jih je v našem arhivu ARSO v Ljubljani, nekaj jih hrani muzej in to je bilo zelo zanimivo tudi videti, kako so ljudje takrat doživeli. Našli smo tudi kar nekaj fotografij in risb iz različnih virov, tukaj v muzeju jih je 13, Rispe so pa bile objavljene v študijah, ki sem jih pokazala. Kar se tiče žrtev, to je tisto, o čemu se še nisva zmenila. Ampak za nas, kot za seizmologe, nekako vzamemo slabšo varianto. Tako da po te dve osebi, ki so jih časopisi, čigar smrti so časopisi izčrpno popisovali, pa se izmologi štejemo kot žrtve tega potresa. Kar se tiče ranjenih, prave številke nekje nismo uspeli zaslediti, zagotovo so pa bili številni ranjeni v Brežicah in najmanj dva fanta, ki sta poimensko znana, sta bila zasuta v Krški vasi pod ruševinami ena od tistih hiš, ki sem vam pokazala. Brežice so v tem času bile dosti mehke, bilo je približno 1200 prebivalcev, potres se je pa zgodil v času, ko so vremenski pogoji bili zelo slabi. Temperature so bile globoko pod ničlo, tako da zaradi tega, ker so bile peči v glavnem poškodovanje, je bilo prepovedano prižigati ogen, ljudje pa niso mogli živeti v šotorih, ker je bilo prehladno. So pa potem, kakšen teden po potresu, v mesto je ostalo samo kakšnih 300 ljudi.
V centru mesta so pa bile v glavnem zidane enonadstropne hiše, nekatere hiše so bile lesene, nekatere so še imele slamnate strehe. Tisto, kar se že v takratnih poročilih lahko opazi, da se veliko krat navaja, da so bila zelo slaba malta, brez dovolj apna, zaradi katere so takrat že mislili, da je prišlo do določenih poškodb. No, tukaj je nekaj tipičnih fotografij škode iz Brežic. Zdaj, zakaj je to bilo pomembno? Zato, ker če bi želeli ovrednotiti to škodo na način, kako ga naše sodobno orodje, ki ga uporabljamo, Evropska potresna lestvica zahteva. Moramo vedeti dve stvari. Moramo vedeti za nek objekt, ki je poškodovan. Prvič, kako ranljiv je, to pomeni, na kakšen način je bil zgrajen, kako je odporen, ko pride potres. In drugo, moramo vedeti, kakšen tip škode je bil. Način, kako so bila organizirana poročila o škodi, nam je to omogočil za večino objektov. Tako da smo za Brežice od 266 omenjenih stavb lahko naredili oceno za 181, pa še 14 izpred mesta. Potem pa, kako to prikazati na karti? To je bil naslednji problem. Zato, ker smo imeli samo hišne številke in imena avtorjev. No, tukaj v to štorijo vstopi naš mladi kolega Marko Berus, ki je tukaj. On je judit in takrat je delal diplomo in je kot svojo diplomsko nalogo je podatke, ki smo jih zbrali, predstavil na katastrskih kartah. To sta originalni karti francistejskega katastra za Brežice, nekoliko starejše od potresa, ampak še vedno zelo uporabni. To karto si predstavljate, da je tukaj od spodaj, samo ker sta lista taka, na čudne oblike jih pa nisem mogla povezati, da vidimo. Objekti roza barve so pa zidani, rumeni objekti so pa leseni. Celo ta klasifikacija je tukaj dostopna. In kaj je Marko naredil? On je zelo poglobil se tudi v dodatno geodetsko dokumentacijo in je uspel za večino hiš ugotoviti, ki je hiš izopisal, točno ugotoviti, ki je na tej karti se hiše nahajajo. Takrat so prvo zrisala območje mesta Brežic, rdečo tono in območje predmestja, ki sta bila ločena v teh pisih in ugotovila, da je predmestje dejansko bilo raztreseno povsodno okoli. Tako da sem jaz potem pri nadaljem delu to tretirala kot eno naselje, nisem ločevala, kako je bilo. Naslednji korak je bil, da je Marko na to karto zrisal, naredil je posebne simbole, v katerem vsak simbol pove oba podatka, za vsako hišo pove, kako ranljiva je bila in kako, do katere mere je bila poškodovana. In tukaj je izrez karte, to boste najdli v knjigi v barvni prilogi, ki so uložene na koncu. Kot zadnji korak sva uspela z veliko pomočjo kolegic tukaj iz muzeja, vse fotografije in risbe za Brežice, ki so bile najdene, tudi umestiti na to karto, tako da smo točno najdli, na kateri točki so bile posnete in kateri objekti so na njih prikazani. In smo dejansko prvič v zgodovini imeli pred sabo točno situacijo, kaj se je po potresu zgodilo. Tako v pogled, kot ga dejansko do sedaj smo naredili še za noben slovenski potres. Tako da to, kar zdaj le vidite, to je dejansko en mali košček, velik napredek naše zgodovine. Točno smo na ta način, seveda z dosti manje podatkov, obdelali 338 naselij in lahko rečem, da sem zelo, zelo vesela, da je za več kot 80% od njih smo imeli primarne podatke. Se pravi podatke, ki so nastali v času potresa, ki so jih napisali očevici, bodi si poročila o škodi, časopisna poročila, fotografije, vprašalniki, se pravi tisto, kar je res tam nastalo, ne pa neka interpretacija, do katere se je prišlo veliko pozneje. In to je karta učinkov potresa za potres, s tem, da najbolj oddaljena točka, ki je Gradec v Avstriji, ni na karti, je približno 130 km oddaljena. Se pravi, vidite, da je bil razširjen kar za dosti. Te rumene pike, ki pomeni, da ljudje niso čutili potresa, pa prihajajo iz hrvaških vprašalnikov. Ker drugače, zelo redko se zgodi, da boste nekje v časopisu ali nekje dobili, da je napisano v našem kraju, po tega potresa nismo čutili. Ampak za nas, kot seizmologe, je to tudi en izredno pomembni podatek.
Torej, potres so čutili več kot 100 km naokol. Zračunali smo koordinate žarišča, da bi bile približno kakšen en kilometr jugozahodno od Brežic, to je tist rdeč križec tukaj. Najbolj poškodovane so bile 4 lokacije, Krška vas, to so te črne pike, tukaj mislim na pravo kažem, Krška vas, Brežice, Zakop in Šentlenec. To je pa izrez karte od širšega nadžariščnega območja. Kar se tiče žariščnega samega časa, točnega, kadar se je potres zgodil, tukaj smo se pa obrnili na zapise potresa, ker je le malo bolj natančno. Potres se je zgodil v ponedeljek, 29. januarja, ob 9:22 po lokalnem času. Kolegi so uspeli iz zapisov osmih ob takrat so opazovali zgodbošti magnitudo 5,7, to se pravi oceno, koliko je potres bil močan. Makro se izmečna magnetida, ki sem jo zračunala iz karte, ki sem vam pravda pokazala, je 5,0. Glede na to, da gre za različen koncept, različen način, pa pol taka razlika med temi magnitudami ni nekaj skrbljujočega. Lahko samo še rečem, da pred tem glavnim potresom je bil samo en zelo šibek sunek, za katerega tudi nisem prepričan, da se je sploh zgodil, ker so podatki o tem domljivi. Sledili so pa številni popotresi, ki so škodo le povečevali in najmočnejši so pa našteti tukaj. In potem, tega slajda ne bom brala vse poimensko, samo bi pa želela povedati, da je v študiji, seizmološkem delu študije, ki sem pokazala, bilo obdeleženo zelo veliko ljudi, ki bi se jim zahvalila, to so bili kolegi iz Slovenije, iz Tunine in vsekakor brez pomoči profesor Mečaka, ki mi je veliko pomagal pri različnih, sploh pa pri metodologiji same zadeve in tudi urednika dr. Škofljanca, ki je pa bil glavni pri tem, ko je bilo treba zadevo napisati. Ker vam moram povedati, da je bilo, da to, kar je vnutar, ni tipična seizmološka študija, ker je napisana, naravoslovna študija, ki je napisana na družboslovni način. In to je zanimljiv popolnoma nov svet in v bistvu mogoče najbolj komplicirana stvar, kako nekaj, kar mi pišemo tehnično na popolnoma drugačen način, predstaviti tako, da jo bojo razumeli bralci iz enega drugega območja. Na vas je, da mi poveste, če sem uspela. Hvala lepa za vas. Hvala, lepa za vas. Samo toliko, da vas spomnim, kaj vse lahko najdete v tej knjigi. Mislim, da je še prav dosti med vami ni tistih, ki bi jo prijelo, ampak priložno za to danes se kar bo. Torej, ob obeh uvodnih študijah, ki zajemata slabo polovico, dobro tretjino knjige, sledi najobsežnejši del, to je objava škode potresa oziroma preglede škode potresa, ki ga je naredila popotresna komisija. V celoti je objavljen tako v izvirniku, kot v prevodu, dvostransko, oziroma tako, da če boste knjigo razprli, v zgornjem delu boste lahko prebrali originalno besedilo večinoma v nemščini in v spodnjem delu slovenski prevod. Upam, da ne boste odkrili preveč neskladi, zelo, zelo smo se trudili, da bi noči manj oziroma nič, ampak zagotovo je kakšen pomenik. Temu sledijo potem pa slikovne priloge, fotografije, karte, seznami virov na drugim časopisnih, dovolj natančni, kot je omenila kolegica Cezičeva, je danes precej teh stvari na internetu, tako da z nekaj potrpežljivosti se boste lahko tudi prebili do tega, če je kdo ljubitelj tovrstnega branja in upam, da vas vsekakor stvari potegnejo. Za lažjo predstavo, kot rečeno in tokrat prvič, ne, je pa dobila ta knjiga tudi še nek dodatek, se pravi zemljevide, tudi za brežiške študije, to noviteta v zavihku, na koncu, v žepku,
imate nekaj zemljevidov, ki se razprejo in hvala res vsem, ki so prispevali, da imamo danes to delo pred nami. Po mojih informacijah, to vrstne obdelave, sploh v knjižni obliki, ni bil doležen še noben potres na Slovenskem. Moram pohvaliti se ne samo toliko, da smo končno celo baje dosegli cilj. Hčerka moja, ki študira zgodovino, je povedala, da se pa najde več študijsko literaturo, ki jo prejmejo zdaj na študiju, sem in tam tudi kakšen članek iz brežiške študije. Se pravi, tisto, kar smo si zastavili na začetku, ko smo samo zbirko načrtovali, da postavimo Brežice in dogajanje v Brežicah na zgodovinski zemljevid Slovenije, ker bi lahko rekli, da v preglednih študijah pred nekaj desetletji so Brežice bolj izjemoma kot pogosto nastopale, smo vse deloma to praznino uspeli zapolniti. Tako da upam, da tudi na potresnem področju postavljamo nekaj novega in da je branje zanimivo, tako za tiste, ki ime ljuba zgodovina, kot za tiste, ki radi sežete tudi po preverljivih, natančnih podatkih in si morda tudi sami v glavi predstavljate kako zgodbo. Ker je naloga urednika tudi ta, da se zahvali tistim, ki so prispevali, ne zameriti, to moram tudi zdaj opraviti, morda bo trajalo kakšno minuto dlej, ampak kljub vsemu. Torej, najprej bi se res še enkrat zahvalil obama dveva, ki sta bila pripravljena vključiti oziroma pristati na to, da študije zagledajo luč dneva v naši zbirki. Toda, najlepša hvala še enkrat. Ne, pa mislim, da upamo, da boste seveda tudi to z veseljem zdaj prebrali, prelistali in vam zato podarjamo kar ta naš kupček, da bo pa lažje vratila tudi nekaj piškotkov. Ne bodo za vse knjige, ampak mogoče saj da en del. Najlepša. In seveda tudi poštovanje gospe Cesičevi, ki mislim, da nekako je ratala, je postala prav naša prijateljica muzeja, ker to sodelovanje bo res lepo v lanskem letu in verjamem, da bomo še našli neke skupne teme. Naj še to povem, malo potrpite, da smo že sodelovali spet z agencijo in sicer 20. septembra, ko smo imeli tukaj dan brez avtomobila, mi smo pa osnovnošolcem predstavljali potres oziroma sodelavci, in zelo uspešno, otroci so bili izjemno navdušeni, mi pa tudi veseli, da smo nekako tudi v to populacijo širili znanja, ki jih imajo naši naravoslovni, recimo kolegi, ampak to je itak prepleteno, tako da ne se ne da to tako loži. Večkrat danes je bila že omenjena priloga številka ena, popis škode in prav vesel sem, da je z nami tudi tista, ki je najbolj zaslužna za to, da je to gledalo luč sveta. To je pa moja kolegica za Arhiva Slovenije, Vanja Pfeiffer. Vanja, kako se pri. Mogoče lahko tudi še poveš kakšno besedo o tem, kaj je bilo težko, hudo, kje so bili glavni izzivi, da te izkoristimo posebno. Zdaj sem nekala. V bistvu arhivisti se seveda, vse tisti, ki pokrivamo starejše gradivo, vsak dan srečamo z različnimi pisavami, vsak pisar ima svoje muhe, svoj način pisanja in preden se ga privadiš, traja nekaj časa, ampak je, ko enkrat padeš noter, potem to steče.
Je pa včasih problem, seveda, tudi že profesor omenjal, izrazi, ki ti niso jasni, a si ga res prav prebral, pa greš iskat, pa preverjaš, pa se posvetuješ, potem pa prideš do zaključka, da je to res ta beseda, ki jo tam prebereš. Tako da branje starih besedil je definitivno velik izziv. Če je pa to ščečkano napisano, bo še povečje. Kar delo boste tudi našli noter, in je bil že omenjen, je pa Marko Berus, geodet, Marko, prosim, tudi, ki je pripravil zemljevide, ki mislim, da bojo tudi zanimivi za študij. Tako da, še enkrat lepa hvala, da si si izbral to za diplomo in smo res počaščeni, da je našlo to zdaj mesto v naših. Avtorjev oziroma oseb, ki je prispevalo svoje delo k te knjigi, je seveda še veliko in tudi njih se bomo spomnili. Najprej še prevajalcev, že omenjeni hčerki gospoda Nečaka, Mirki, tako, kolegi Niku Hodelji, ki je rektor za nemški jezik na filozofski fakulteti v Ljubljani in tudi uči in sicer na oddelku za zgodovino in umetnostno zgodovino, moram reči, da generacije in generacije zgodovinarje in umetnostne zgodovinarje smo šli čez njegove roke in on je bil tist, ki nas je seznanil z nemščino, s terminologijo, pa tudi z gotico oziroma pisavo, s katero se potem trudimo, Vanja, pa kot rečeno, se je trudila mogoče še največ v tej knjigi. Žal, njih ni med nami. Zraven moram omeniti še lektorico, Mirjam Šemrov, ki je natančno in ne samo enkrat, večkrat pregledala besedilo, nam tudi svetovala po svojih najboljših močeh, ko je šlo za kakšne slogovne predloge. Tako da tudi njej najlepša hvala. Za izgled knjige pa sta, se moramo zahvaliti Alešu Cimpriču in Juretu Perglavu iz založbe znanstvene založbe filozofske fakultete. Aleš je oblikoval notranjost in se zelo, zelo posvetil tako umestitvi slikovnega gradiva v samo knjigo, kot spet natančnemu delu z oblikovanjem priloga 1, ki je bilo zelo natančno potrebno ujeti, da se vse strani med seboj ujemajo. Potem moram se zahvaliti še tudi obema recenzentoma iz oddelka za zgodovino filozofske fakultete, Korneliji Ajlec, njeni predniki so, kot sem danes zvedel, tudi iz Brežiškega konca in Božo Repetu. Pa seveda uredniškemu odboru Brežiški študij, ki je pobudo, da pride potres kot številka 5 sprejel in blagohotno potem vaš čas spremljal so zadevo. K temu, da je knjiga nastala, je pa pripomoglo še zelo veliko tistih, ki so pomagali iz ozadja. Niso vsi večkrat poimensko našteti v knjigi, upam, da nihče ni izpuščen, bom jih pa vsaj omenil. Najprej gre za kolege iz arhivov, potem iz arhivov Republike Slovenije, iz Nadškofijskega arhiva v Mariboru in iz Zgodovinskega arhiva v Celju, ki je pristojen za Brežice. Dve skupini kolegov so nam pomagali z kontrolo priimkov oziroma osebnih imen oseb, ki se pojavljajo kot lastniki hiš v podpisih škode. In moram reči, da so tudi oni upravili veliko delo, da so iskali po matičnih knjigah in drugih dokumentih omembe, zaradi tega, ker pač priimki se deloma spreminjajo in morda boste našli zapis tudi kakšen, ki morda odstopa od današnje oblike, pa boste še vedno prepoznali svoje prednike ali prednike koga, ki ga danes poznate. Tako da, hvala tudi vsem tem. Hvala tudi
vsem inštitucijam, ki so podprle izdajo knjige, in sicer Arhivu Republike Slovenije, ki je pristal na to, da študijam dodamo objavo vira in tudi vložil v to kar nekaj časa in energije. Hvala tudi seveda društvu, ki je poskrbelo za financiranje in znanstveni založbi Filozofske fakultete, ki je ravno tako vzela knjigo v svoj program in poskrbela za dodatna finančna sredstva oziroma da jih je pridobila pri Agenciji za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije in ne nazadnje tistemu, ki ves čas skrbi, da naše knjige lahko izhajajo, to je pa občina Brežice. Brez občine Brežice brežiških študij ne bi bilo. Ves čas nam stojijo ob strani, so tudi glavni financer. Tako da moramo se zahvaliti tudi njim. In pa najlepša hvala. Na dveh seznamih imam imena in se res upravičujem domačinom. Brez nekaterih te knjige tudi ne bi bilo. Prej, ko sem omenjal arhive, mi je pogled pobegnil. Ivanka, mislim, da brez problema veste, kdo to je, brez njene nastanejo nobene brežiške študije, tudi te so takšne. Veliko njenih fotografij boste našli v knjigi, namreč Ina Cetič je predlagala, da ostanejo, da fotografije poškodovanih objektov v Brežicah pustimo pod prilogo in odločili smo se, da za lažjo identifikacijo dodamo še sodobne fotografije in za njih je v veliki večini poskrbela ravno Ivanka. Tako da, Ivanka tudi med nami, Ivanka, hvala. In ob Ivanki nam je stala ob strani tudi kolegica Vlasta, zgodovinarka, ravno tako doma v tej hiši, v muzeju, ki je pomagala tako z iskanjem izvirnega gradiva, kot z njegovo interpretacijo, z iskanjem mikrolokacij, ki je kaj tako da Vlasta, najlepša hvala tudi. Ne bi bilo brez občine Brežice, glavnega financerja, ki nam ves čas stoji ob strani in upam, da bomo takšne podpore deležni tudi v prihodnje. Namreč, kot je povedala Alenka, idej je kar nekaj in zato smo se odločili, da ima zadnjo besedo danes ravno občina Brežice oziroma gospa namestnica župana. Tako da, prosim, oziroma podžupanja, ja, se upravičujem. V arhivu imamo namestnika, je pač ni ujde. Tako da, prosim, da se lepaš. Ja, spoštovana avtorja, urednik, dragi gostje, seveda lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in v imenu občine Brežice in seveda na začetku hvala vsem vam, ustvarjalcem te knjige, ki boste tudi na tak način dejansko ime našega mesta, naše občine, verjetno popeljali daleč v svet. Sam delujem na področju turizma in glede na to, če recimo poznamemo vse te naravne nesreče, ki se lahko zgodijo in če tukaj smo prebrali, da je bilo tudi 1200 ljudi nekako prisotnih v Brežicah, če jih je danes lahko tudi šestkrat toliko in plus, da imamo na območju turiste 600 tisoč turističnih nočitev na leto, se v bistvu vprašam, ali smo dovolj pripravljena družba, če se nam zgodijo podobne zadeve, če se nam zgodi potres, če se nam zgodijo poplave, vse to je možno. In zato je večer proti današnji in
knjiga zagotovo tu, da si jo vsi akterji na tem področju, tako recimo civilna zaščita kot zdravstvene službe, tako kot vsi, ki se s tem ukvarjamo na občini, nekako v prihodnosti moramo prebrati in predvsem to, kar je tudi gospa izpostavila, se pravi, tudi nas more zanimati, do kakšne vse škode lahko pride in biti na podobne zadeve v prihodnosti čim bolj pripravljeni, kot sem rekla, tudi zato, ker smo četrti po številu nočitev v Sloveniji. In naj zaključim z društvom za oživitev mesta Brežice. Če bi se sedaj po mestu sprehajal na ključni mimoidoči ali pa včeraj, pa morda v nedeljo, bi zagotovo rekel, da se v tem mestu bolj slabo dogaja, da sem na ulici srečal 7 ljudi, je kolega iz Zagreba napisal za prejšnjo nedeljo. Ampak ravno vaše društvo z dogodki, kot je nocojšnji, in z različnimi delavnicami, ki se odvijajo tako v Posavskem muzeju kot po številnih drugih brežiških objektih oziroma celo na terenu, veliko, zelo veliko prispevate k oživitvi tega mesta in niso to samo tisti največji dogodki, kot smo jih vajeni in kot si jih morda ljudje včasih preveč želimo v poletnih mesecih. Zato iskrena hvala vsem članom društva, ki se trudite in uspešno naprej. Lepa hvala in mislim, da prvi zvok knjige si zaslužil prva občina. Pa še zdaj bomo ostali. Hvala. Hvala lepa. Načeloma je sedaj ta naša prireditev zaključena, ker verjamem, da v bistvu vas zdaj predvsem čaka knjiga. Jaz sem zelo vesela, da smo nekako uspeli to vključiti tudi zdaj v našo muzejsko trgovino. Zato boste morali lahko popraviti spodaj, oziroma bomo nekako se zorganizirali, ne, če bo kdo želel že tukaj, ker imamo dol spodaj tudi ta možnost plačila na kartico z gotovino kakorkoli. Knjiga ima danes posebno ceno 24 evrov, potem bo stala 29,90 €, je res obsežna knjiga in upam, da boste podprli ta naša prizadevanja tudi z nakupom. Žal še nismo čisto zaprli finančne konstrukcije, bom rekla, no, ampak smo pa optimistični, ne samo zaradi vam, ampak splošno, ker nekako što zdaj nam je še vedno uspelo in verjamem, da nam bo tudi v prihodnje, tudi seveda z vašo pomočjo. Jaz bi še, preden res zaključim, povabila še na nekaj zadev. Naše društvo skupaj s fotoklubom Brežiškim Brežice pripravlja tudi razstavo, tako kot imamo vedno v oktobru v avli upravne enote. To, kar je naša podžupanja razlagala, je dejansko res, da je opazi se naše delo na različnih delih, naše da je širše. Tudi v upravni enoti, kjer imamo ste panoje, ki gledate, če greste mimo, to so v bistvu kanoje, s katerimi upravlja naše društvo, seveda pa so na voljo drugim društvom, drugim posameznikom, enkrat na leto pa se tudi mi predstavimo. Tokrat skupaj z fotoklubom Brežice, tema ni najlepša, ker se ukvarjamo s praznimi prostori, ne? Ampak verjamem, da spodbudna prav za vse, imamo še veliko dela, veliko stvari nas še čaka, nikoli nam ne bo dolg čas in vedno lahko naredimo tudi še veliko več. Potem pa seveda, če sem spet malo direktorca, ne, skačem, vas zvabimo tudi v četrtek, ko vam bomo prvič predstavili eno res izjemen dosežek, namreč podobe, tiste podobe, ki so bile v izvirniku v naših viteških dvorani, so se k nam vrgle in v četrtek 18.10. v čast tega našega slikarja Karla Frančiška Remba bomo to predstavili na tak način, ne samo, da počastimo njega, počastimo tudi čas in sicer baročno glasbo nam prinašata dva odlična profesorja, čembalista Martina Okoliš in Egon Mihajlovič, oba iz Akademije za glasbo v Ljubljani. Z Akademijo bomo še več sodelovali v prihodnje in tega se zelo veselimo. Tukaj piše, da vas prosimo za rezervacijo,
ni brezplačno, je samo pač prosimo, da bomo nekako postavili dvorano tako, da bo najbolj optimalno in da ne bomo recimo pričakovali 300 ljudi, na koncu bo pa 100, ne, pa potem bomo mačke pogoljufali, če tako rečem. A vse eno upamo na teh 300 recimo, ker si zelo želimo, da tudi to podprete. Predvsem pa seveda na koncu. To je ta naš dosežek. Leta 2002 je šla prva, takrat še pod okriljem župnije. Potem smo mi to od leta 2003 že prevzeli naše društvo in v tem času, v teh 15 letih malo več, je šlo 5 takih monografij, vidite, vsak je malo debelejša na nek način. Teme so res zanimive, vedno je tudi tak dober naslov, ne, ki se ga je treba naučiti, ampak mislim, da je to to prednost, od 2 gasi, 2 policaja, 100 obrtnikov, gospa, če ni dobro, ne treba nič plačati. Spatri smo si bili dobri, tale je pa še valmanta. Bilo je res grozljivo, bomnelo in drmelo je pod nami. Ne? Se pravi, tudi iz naslovi sporočamo, da so naše Brežice izjemno, izjemno zanimive in da je prav, da jih obravnavajo tudi kje drugi in da seveda predstavljajo tudi veliko širše kot pa samo to. Torej, res hvala. Danes ste tudi objemu, bi rekli, razstavi, ki gostuje z daljnega Tajvana. Odpirali smo jo pred enim tednom. Tajvanci se borijo za neodvisnost, tudi s kulturo skušajo prikazati svoje življenje, tako da sem vesela, tako da tudi to povezujemo in jih tudi na nek način podpiramo. Se mislim, da jih moramo, ne, da sploh v tem času, ko bo kmalo stoletnica države, Srbov, Hrvatov in Slovencev, pa še kje drugega, kaj da ne govorimo tudi o naši državi, ne. Torej, Andreja, ki je moja sodelovka. Že šla, ja. Andreja je tista, na katero se obrnete. Seveda vas pa prej vabimo tudi na kozarček, na kakšen piškotek, na klepet, potem pa bomo, verjamem, se v najboljši meri dobro organizirali tudi, da bomo pogočimo nakup, pogovor z avtori, tudi kakšen podpis, seveda, ker je marsikomu tudi to pomembno. Zdaj pa, čisto na koncu, Jože je rekel, da se bo ne smem nad zahvaliti, ampak seveda to ne bo šlo, kada? Ne pravi, da je pa član našega odbora. Jože bo delo vedno s podeljico, s Brežicami in seveda tudi piškotke in zadnjo zahvalo in lahko bo rekel tudi zadnjo besedo danes. Hvala.